taboru, postojni poteka tudi izobraževanje trenerjev. Izobraževanje trenerjev poteka v času počitka igralcev. Delovnik je precej naporen, tako da se zavleče tudi tja do polnoči. Rdeča nit izobraževanja je predvsem s področja psihologije, ob tem pa trenerji, s trenerji delamo tudi video analize vodenja treningov in tekem, teste iz poznavanja košarkarskih pravil in ne nazadnje so trenerji tudi poslušali dva seminarja strani Zorana Martiča. Program je pester in verjamem, da bo tudi ta poslovenski tabor 30.